Šola, tako kratka beseda, tako malo glasov, a je veliko več kot le zidovi. Je temelj prihodnosti, kjer se oblikujejo mladi umi in kjer odkrivamo strasti, ki nas vodijo skozi življenje. Vsaka lepa in manj lepa izkušnja, vsak nov prijatelj, vsake strgane hlače, vsako razočaranje ali veselje ob šolskih dosežkih, vsaka lekcija je dragocen kamen v mozaiku našega življenja. Vzemimo si čas, da se spomnimo svojih šolskih dni in vrednot, ki smo jih pridobili za zidovi hrama učenosti. Za mnoge od nas je bila šola prvi korak k temu, kdo in kaj smo danes. Pozdravljeni in dobrodošli. Cenjene gostje, pedagoški delavci, predvsem pa vsi, ki smo Dobrovško šolo začutili, podoživeli in jo ohranili v spominu. V spominu, ki je včeraj oziroma danes zapisal 130 let pomembne in nenadomestljive zgodovine. Pečat temu mejniku bo pridala današnja slovesnost, prepletena z doživljanjem preteklosti, čutenjem sedanjosti in vizionarstvo prihodnosti. Vse to bomo oblikovali skupaj, tako kot sestav krajevnega sveta Dobrovce, skupaj z vsemi nami praznuje ta velik prazničen dan. Dobrodošlico nam bo zato ob tem priložnosti, ob tem namenu, podal predsednik krajevnega sveta Dobrovce, Robert Meznarič. Hvala. Drage krajanke, krajani, gospod župan, gospa podžupanja, gospa ravnateljica, predsednike krajevne skupnosti, bivši zaposleni na naši šoli in ostali cenjeni gostje, prav lepo pozdravljeni na današnji dan, na prireditvi počastitev krajevnega praznika, ki je tudi obenem obletnica prvega šolskega dne v našem kraju. Davnega leta 1893 je naša šola prvič odprla šolska vrata. Takratna šola je zajemala en razred in stanovanje za šolskega upravitelja. Danes, 130 let kasneje, tukaj stojimo od petletni podružnični šoli, ki je priključena matični šoli v Miklavžu. Upam in verjamem, da ob naslednji okrogli obletnici, se pravi 140 let naše šole, bo tukaj stala 9-letna šola, saj jo učenci, ki obiskuje to šolo, učenci iz Kok, Dravskega dvora in Dobrovc potrebuje, saj je Miklavška šola, kot bo tudi po vsej vrednosti gospod Žavan povedal, že premajhna za celotno občino. Vem, da bo ta pot težka, ampak verjamem, da jo bomo skupaj uspešno prehodili in potem čez 10 let tukaj častili 9 let ob občinskem prazniku, krajevnem prazniku. Tako da na tem mestu bi še se zahvalil vsem nastopajočim, da so se danes odzvali in nam pripravili lep kulturni program. Tako da hvala vam vsem ostalim, pa po koncu prireditve želim, da se odeležite majhne pogostitve in ogleda šole v takšni obliki, kot je zdaj. Če še kratko povem, naš kraj je v preteklem letu oziroma letošnjem letu pridobil kar nekaj pridobitev. Pričela se je širitev ulice Talcev, ki je šibka točka in ni varna za dostop do naše šole predvsem, za naše učence. V spodnjem delu smo dobili prehod za pešce, ki je bil nujno potreben. Če pa se ozremo tukaj na levo oziroma če ravno pogledate, pa vidimo, da se je tudi pričela projekt ureditve vaškega jedra v teh treh fazah. Prvi del je že v teku, se pravi ureditev okoli cerkve, kjer bomo pridobili en manjši amfiteater za prireditve. Drug projekt je tudi v izdelavi, se pravi športna dvorana, ki je nujno potrebna za učence naše šole, saj lete nimajo. Tretja faza pa bi bila potem ta dokončanje oziroma dogradnja šole v 9 letko. Tako da kraj se uspešno razvija in upajmo, da se bo razvijala sorazmerno z njim naša šola. Hvala. Če
je že od nekdaj, še iz časov Marije Terezije veljal splošni šolski red, naj tudi danes velja red, da najprej izvemo, da 130 let Dobrovške šole ni le številka, pač pa pot življenja in razvoja. Dobrovce so skupaj s Skokami v 19. stoletju spadale v občino Skoke, zato tudi katastrska občina Skoke in faro Slivnica. Zato je bilo obvezno obiskovanje šole v Slivnici, na to v Miklavžu, dokler ni bila leta 1893 v Dobrovcah na Gmajni zgrajena šolska zgradba. Blagoslov nove enorazrednice s pripadajočim stanovanjem šolskega upravitelja se je izvedel na včerajšnji 11. november 1893. leta. Pouk v njej pa se je pričel naslednji dan. Po prvem šolskem upravitelju Kselmanu in kasneje Sotošku je po letu 1900 šolski upravitelj postal Bogdan Tušek starejši, katerega ime je ponosno 25 let poleg Dobrovške podružnice nosila tudi matična Miklavška, osnovna šola Bogdan Tušek. Prvo nadzidavo je ta šola doživela že po prvih 10 letih in glede na število otrok postala dvorazredna. Knjižnica se je ustanovila 1922. leta, kasneje razdeljena na šolsko in učiteljsko. Poleg branja knjig se je kulturni nivo kraja in širše okolice dvigoval s prirejanjem gledaliških iger. Za čas upraviteljstva Franca Kašparja, po katerem se tudi imenuje ulica v Dobrovcah, se je na šolskem vrtu postavil po pričevanjih prečudovit čebelnjak. Šola pa je postala 1934. leta trirazredna, 3 leta kasneje pa že 4-razredna. Šola je bila prvič zaprta v času druge svetovne vojne in to od 1. aprila do 31. avgusta 1941. leta. Seveda je potem pouk stekel ob nemških učiteljih izključno v nemškem jeziku. Kot zanimivost naj povem, da je takrat v Dobrovcah deloval tudi okupatorjev otroški vrtec in organizirali so se tečaji nemškega jezika za odrasle, kar pa je bilo slabo obiskano. In še to na podlagi grožen. Partizani so kasneje uspešno pregnali okupatorjeve učitelje in za čas nekaj mesecev je v njej spet spregovorila slovenska beseda. Stavba pa je bila žal močno poškodovana. Po drugi svetovni vojni sta poučevanje prevzela Berta Kos in Bogdan Tušek mlajši, ki je kasneje prevzel tudi ravnateljevanje. S 1. septembrom 1950. leta je tot s poučevanjem pričela domačinka Danica Pajtler, ki se je 33 let veliko angažirala pri delovanju knjižnice. Po vojni zelo aktivni pionirske in mladinske organizacije, organizacija Rdečega križa, gledališka družina so izredno obogatile družabno dogajanje v vasi. Vse ob sodelovanju oziroma mentorstvu učiteljstva. V začetku šolskega leta 1957. leta sta poučevat prišla zakonca Vida in Niko Pisanski. Slednji je prevzel tudi upraviteljske posle. V tistem obdobju se je izpeljala temeljita obnova šolske zgradbe, kjer so udarniško pomagali številni krajani. 27. novembra 1957. leta pa je bilo na pobudo ravnatelja Nika Pisanskega ustanovljeno prosvetno društvo Dobrovce, katerega prvi predsednik je bil Bogdan Tušek mlajši. Ustanovljene številne sekcije so bile utrip in srce kraja. Šolski upravitelj Pisanski je denimo kupil zvočno kinoaparaturo in tako je prvi film v Dobrovcah zaigral 1959. leta v skladišču na koncu vasi. Pomembno je bilo tudi navduševanje otrok za modelarski in ročnodelski krožek. Združitev šole Dobrovce in Miklavž se je zgodila 1962. leta, s čimer se je delo na šoli normaliziralo, saj je odpadel celodnevni pouk. Sama združitev pa je že narekovala načrte o bodoči gradnji nove sedanje šole, ki se bi naj nahajala na sredi obeh šolskih okolišev.
Istega leta je bilo na šolo Dobrovce premeščena domačinka učiteljica Bojana Velišček, ki jo je leta 1981 nadomestila Jožica Kores. Kot zelo mlada učiteljica in še danes mnogokrat omenjena med nekdanjimi učenci, je bila leta 1967 v našo mladež napotena in pričela poučevati Milojka Ozmec, ki je čez nekaj let bila premeščena v Miklavž, na Dobrovško šolo pa nameščena Marija Pečnik, ki je vse do upokojitve tukaj tudi poučevala. Prav tako tudi učiteljica Vera Kirbiš. Po 17 letih ravnateljevanja je Nika Pisanskega za 7 let nadomestil Franc Šilec, kasneje skupne šole Miklavž s podružnico Dobrovce, pa Friderik Zobec, ki ga je ob njegovi upokojitvi leta 2005 nadomestila Dušanka Mihalič Mali. Kot drobec pa v pretekle zgodovine vreden premisleka je tudi to, da se je po izgradnji nove šole v Miklavžu, torej zdajšnje, leta 1975, na zahtevo staršev dobrovških otrok izvedlo prešolanje vseh otrok v novo miklavško šolo. A že čez 2 leti pa so zahtevali obnovitev pouka spet v Dobrovcah, kar se je leta 1977 v obliki dislociranih 2 oddelkov tudi zgodilo in dobrovški šoli, čeprav močno dotrajani, povrnilo življenje. Ker je delo v obdobju oziroma v objektu postajalo vse bolj neprimerno in nevarno, se je 1984. Izpeljala nestrpno pričakovana adaptacija strehe, izvedba izolacije stavbe, nove inštalacije in ogrevanje ter podobno. V takrat temeljito obnovljeni šoli je s poučevanjem pričela Frida Pernek, leto zatem 1985, danes vodja podružnice Alenka Primec. Slednja se je skupaj z učiteljicami Jernejo Malec, Darjo Nerat, Marijo Petko, Lejo Miljančič in Duško Kopše še posebej veselila v letu 2017, ko je bila Dobrovška šola deležna ne samo temeljite prenove, pač pa povečave, kar je doprineslo umestitev novi garderob, novo jedilnico, ki je prej ni bilo, dvigalo za potrebe invalidov, večjo knjižnico in manj šoavlo, v mansardi se je pridobila dodatna učilnica s kabinetom, ki je omogočila dodaten oddelek 5. razreda in na službovanje v Dobrovce, pripeljala še učiteljico Ireno Kos. Izpopolnjevala in nadgrajevala se tudi okolica šole z igralnimi in športnimi površinami. A vse to zadnja desetletja nemo spremlja šolska češnja. Gotovo bi ona povedala še več kot so te besede. Glasba je na svečani slovesnosti zazibala v spomine. Pa šta si strašna sam, da rabiš nižno dlan.
30 let stoji hram učenosti v Dobrovcah, a bodoči prvošolci je še niso spoznali, pa vendar so o njej veliko slišali, predvsem pa jo nestrpno pričakujejo. Skupina Mehurčki iz vrtca Ciciban v Dobrovcah. Lon Waters je zapisal: šola je zgradba s štirimi stenami in, tisto najpomembnejše, prihodnost je vmes. Župan občine Miklavž na Dravskem polju, magister Egon Repnik, se je kot osrednji govorec svečanosti dotaknil tudi tistega vmes med štirimi stenami, prihodnosti. Spoštovani in spoštovani, lep pozdrav tudi v imenu občine Miklavž na Dravskem polju, ki je zadnjih 25 let lastnik tega objekta, ne objekta, bolje rečeno hrama učenosti v naši občini, še posebej v našem kraju Dobrovce. Prej ste slišali bogato zgodovino te šole, 130 let, 130 generacij je prešlo ta šolska vrata, jaz osebno pred 40 leti prvič
Imam tudi lepe spomine na to šolo, seveda pa zdaj v neki drugi vlogi kot odrasel človek, tudi neko vizijo, ki jo želim uresničiti za to šolo in ne nazadnje dati ljudem in otrokom to, kar si želijo. To je to, kar so povedali moji predhodniki, da ta šola postane tudi s časoma 9-letka. Če se omejim na zadnjih 25 let, pravzaprav 25 let, odkar imamo svojo občino, občino Miklavž na Dravskem polju, ki izjemno lepo skrbi za ta objekt in lepo skrbi za razvoj šolstva v naši občini, seveda na čelu tudi z ravnateljico, ki je v tem času kar dobršen del tega obdobja poveljevala, če tako lahko rečem, našemu zavodu in bila gonilo razvoja šolstva v naši občini, seveda si to vsi skupaj želimo. Že 25 let praktično, odkar je občina Miklavž nastala, se v našem okolju soočamo z izjemnimi demografskimi izzivi. To praktično vidite vsak dan. Naša občina se izjemno razvija v zadnjih 25 letih, odkar je samostojna, postaja ena izmed najbolj zaželenih občin za bivanje, če tako lahko rečemo, že praktično v predmestju mesta Maribor. Če povem samo to, da smo pred 25 leti štartali v občini z 5400 prebivalci, danes imamo 7100 in da imamo prostorske načrte že sprejete v zadnjih 10-15 letih, kjer imamo še prostora za dodatnih 1000 prebivalcev. Ampak seveda, ljudje ne moremo sprejeti gradnje ne gredo čez noč, gotovo bodo pa v nekaj letih ali pa v približno desetletju postale dejstvo, tako da bomo čez 10 let prav gotovo občina z nekaj od 8000 do 8500 prebivalci. Sami vemo, kaj to pomeni, izjemni demografski izzivi prenese za sabo tudi velike izzive na področju družbene infrastrukture. In če nismo pozabili, kaj občina Miklavž naredila za razvoj šolstva v naši občini, vas bom spomnil. Novi vrtec v Dobroca, novi vrtec v Miklavžu, obnovljena šola v Dobroca, leta 2017 povečana. 3 leta nazaj, 3 novi razredi tudi v Miklavški šoli. Se prav gotovo vsi strinjamo, da občina Miklavž eno izmed osnovnih svojih poslanstev, razvoj šolstva, skrbeti za naše najmlajše, gotovo izpolnjujemo svojo vlogo. In če rečemo, da čez 10 let še v večjem razvoju, še z več otroci verjetno, še z večjo potrebo po učenosti, saj življenje se nenehno razvija, bo gotovo logična posledica tudi dograditev in povečava te šole z razredi od 6 do 9. Tega se že vsi skupaj veselimo, ne stojimo križem rok, občina naročila prostorsko preveritev tega območja, kje in kako se sploh da to šolo dograditi. Sami boste lahko videli tudi renderje ali slike, idejne rešitve, projektne, ki smo jo dobili, ki pravi, da bi se naj šola dogradila na mesto tega objekta, kjer bo ta šola obstoječa dobila še preslikavo in povezavo ene šole praktično tako velike kot je ta in ta bi potem lahko bila 9-letka. Seveda moramo biti za to določene predpogoje. Eden izmed osnovnih predpogojev, tako kot je povedal predsednik krajevnega sveta, je, da šola mora imeti prostore za telovadbo. Že nastaja projektna dokumentacija, v naslednjem letu bomo že pridobili gradbeno dovoljenje za novo športno dvorano, ki jo učenci naše šole, pa številni športniki v naši občini že težko pričakujejo. Imamo pri več kot 7000 prebivalcih samo eno športno dvorano, 50 društev deluje v naši občini, od tega veliko število športnih društev, zato izjemen pritisk za pridobitev nove športne dvorane, ki jo že, kot rečeno, nestrpno pričakujemo. Seveda vse to pomeni velike, izjemne finančne izzive, to niso lahke stvari, tudi vidite, da finančna situacija v naši državi, tudi v svetovnem merilu, pa tudi situacija na splošno ni rožnata, ampak življenje gre dalje, jaz računam, da nam v prihodnjih leti kljub temu uspelo, mi bomo naredili vse, če bomo složni, vsi skupaj živeli za to idejo, verjamem, da nam bo to uspelo in da bo, ko bo praznovanje 140 let te šole, lahko rekli tudi, s ponosom lahko rekli tudi, kar je občina Miklavž kot zadnji lastnik tega objekta naredila za ta kraj in za razvoj te občine. Vsakemu od vas se iskreno zahvaljujem za karkoli dobrega ste naredili v zgodovini te šole.
še posebej moram omeniti gospe učiteljice, ki so danes tukaj z nami prišle in delijo ta krasen trenutek. Žal od mojih učiteljic samo še ena živeča, gospa Pečnik. Iskrena zahvala torej vam in vsem, še posebej gospe ravnateljici, ki nekako zaključuje svojo zgodbo ravnateljevanja in se bo zapisala v zgodovino, tako kot ste prej poslušali, kdo vse je služboval v tej šoli, kaj je dobrega naredil. Gotovo naša ravnateljica ena izmed ki bo zlatimi črkami zapisana v zgodovino in je marsikje prisostvovala pri pridobitvah. Ne nazadnje, pa tudi za njo in za mano bodo pa prišli ljudje, ki bodo dali še nove in nove zgodbe te šoli. Tako je življenje, eni odhajajo, drugi prihajajo in tako bo šlo tudi naprej. Hvala torej vsem, zahvala, da ste prišli na ta lep trenutek, tudi malo z čustvi ga jemljem kot del te zgodbe in vesel sem, da čez 10 let, prav gotovo, ko bomo tukaj sedeli, bomo govorili o novih in novih uspešnih zgodbah. Hvala. In če slovesen nagovor pripada županu občine, slovesen del programa vsekakor pripada učencem. Učencem, kateri starši vedo, kaj so prednosti, kaj so koristi obiskovanja manjše, bolj povezane in tudi vpete v sooblikovanje utripa kraja, podružnične šole Dobrovce. Predvsem smo želeli pokazati, da šola živi s krajem. In da če ustrajamo v šoli, se seveda kraj tudi razvija. In mi smo veseli, da je vedno več otrok vpisanih na našo šolo. S programom smo pa želeli prikazati, kako je bilo življenje nekoč, kako so v šoli nedaleč nazaj poučevali. Otroci so se tega silno razveselili in so bili zelo pripravljeni in motivirani za nastop. Tudi malo so se oblekli tako kot v starih časih, tako da je bil res programa nismo delali dolgo, ker so bile za vmes počitnice vse, ampak je bilo tako intenzivno v zadnjem tednu, tako da jaz pa mislim, da jim je uspelo in da so res otroci pokazali, kako radi hodijo v šolo. Ena baba gosko peče, dol po pislu maslo teče, en, dva, tri, pojdi putka, ven zlati. Vse, kaj lazi po tem svetu, napni mu kozo, da boš čula zdaj zapet i pesem visoko. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la. Reči staršem, da ti postrižem nohte. Imeli ste domačo
naučili pesmice? Da, gospodična učiteljica. Pridite ven tisti, ki deklamirate pesem Zlata ptička in Alenka učenka. Zlato ptičko so ujeli trije fantje mladi. Kdo imel bo zlato ptičko? Vsi bi ptičko radi. Zlato ptičko so ujeli. Zlata ptička govori, če me izpustite, prvo željo izpolnim vsakemu. Želite? Prvi fantič je govoril, daj mi tako čašo, vedno pijem, ne izpijem. Želel si, imaš jo. Drugi fantič je govoril, daj mi tako mošnjo, vedno štejem, ne preštejem. Uslišala je prošnjo. Tretji fantič je govoril, daj mi srce tako, hudi časi vedro čelo, jasno uro vsako. Kar želeli so imeli, pa so šli po svetu, vsak po svoje so živeli na tem božjem svetu. Prvi fant samo popiva po jarkih polega. Drugi fant je kvartopiril, se slepari kregal. Tretji fant ob zori stajal, hodil je na delo, mraku se domov je vračal, pa zapel veselo. Naša Alenka je že učenka, nič več ne misli na svoje igračke, ker je zapisano na v šoli se modo drži, spredno že muco nariše, prve črke že piše in tudi številke do tri. Naša Alenka je res že učenka, kdor ne verjame, očala naj vzame. Da vidi Alenčico v šoli, saj ne manjka nikoli. Deklica šla je po vodo z lepo srebrno kanglico. Zora na nebu sevala, ptičica v gozdu pevala. Jagoda zrela nudi se, daj le za hit pomudi se. Jagoda rdečka, dober dan, ali moj bratec je bolan? In ono zdravel pri nebo, da mu prinesem iz vrelca vodo. Deklica, moram zajeti jo, preden še sonce obsvetijo. Hladne vodice zajela je, bistro domov odletela je. Deklica šla je po vodo z lepo srebrno kanglico. Deklica je domov prišla, kanglica bila je zlata vsa. Ti tam šesti v drugi klopi, koliko je 6x5? Majhen mož na prste stopi, 5x6 je 30. Vrane družijo se rade, 5 na strehi išče pi, puška poči, ena pade, koliko jih še sedi? Kaj se tebi zdi? Nobena, kaj to v glavo mi ne gre? Ena pade ustreljena, druge 4 odlete. Glej ga, glej ga, glavca bistra, majhen deček, velik mož, s časom boš je za ministra, ako vedno priden boš. Mladi žabci, vsi zelenci, nadobudni so učenci, le da disciplina v šoli prav odlična ni nikoli. In učitelj žabec krak je v razredu siromak. Ko na tablo piše skledo, dobro staro abecedo, mladi žabec jo popravi, črko že pred A postavi. Abeceda ni za nas, zarekljajo vsi v en glas. Mi smo žabe, nismo abe, žabeceda naj živi. Pa še res je, ki grdi jim učitelj žabec krak, rega, rega, kvak, kvak, kvak. Prinesla sem 3 jajca, gospodična učiteljica. Katera žival pa nam daje jajca? Jajce nam daje kokoš, gospodična učiteljica. Ja, res je, daj jih mojo košaro.
fantka. Mi smo pa imeli včeraj koline, pa sem vam prinesla eno domačo klobaso. Naredili smo jo iz svinjskega mesa, gospodična učiteljica. Poglejte, kako naša Francka vse ve. Hitro daj košaro. Pa lepo di, pa res lepo diši. Janez, kaj si nam pa ti prinesel? Jaz pa sem prinesel eno rdečo jabolko, gospodična učiteljica. Doma nismo imeli nič takega. Prinesel sem sadež, ki nam ga daje naša jablana. No, naj bo. Daj jo mojo košaro. Mislim, da bo dovolj za današnje kosilo. Sedaj pa bomo zapeli.
Posebna zahvala se ob tej priložnosti namenila vodji podružnične šole Dobrovce Alenki Primec, pa ne samo za širjenje znanja in vzgoje naših otrok, pač pa predvsem za prispevek k kraju. Pisalo se je leto 1985, ko je mlada učiteljica Alenka Ucman v svoji prvi zaposlitvi prišla na Dobrovško šolo. Kaj kmalu se je spoznala s krajani in se aktivno vključila v prosveto na vasi. Z veseljem sodelovala na proslavah kot moderatorka takrat predvsem aktivnega prosvetnega društva Dobrovce. In vsa ta desetletja z veseljem pripravlja in spremlja učence tudi v svojem prostem času na mnogih prireditvah v občini oziroma v kraju. In čeprav že vse življenje živi v Hočah, so jo Dobrovčani, Skokolani in Drajovčani vzeli za svojo. Po svečani slovesnosti je jubilantka Dobrovška šola na široko odprla svoja vrata in ob ogledu lepih, novih in urejenih učilnic nudila posebno toploto in zadovoljstvo. Občani so se z veseljem pomudili ob pripravljeni razstavi starih šolskih predmetov, pripomočkov, različnega knjižnega gradiva. Tako, mi vsako leto se seveda pri naši učni snovi dotaknemo teh starih stvari. Otroci se potem povežejo z babicami, dedki in prinesejo od njih kaj, ne, tako da so bili veseli, da jim oni dajo in smo danes pripravili tudi en delček razstave teh starih izkazov, fotografij, tako da je bilo res, z užitkom so prinašali v šolo. Predvsem starejši obiskovalci so gotovo z veseljem pokukali v te stare učbenike, vstala, spričevala in še kaj drugega. Ja, seveda, potem se mi zdi, da se je danes marsikomu tudi utrnila solza. Ne? Vidim, da ko so se sprehajali, pa so spregovorili, se spominjajo svoje mladosti, čeprav niso tako stari, ampak 30, 40 let hitro mine, kaj še leče si tukaj bil pred 60 let ali še več. Obujali so se spomini, kako drugačna je bila šola nekoč. Nekatere generacije obiskovalcev tega dogodka pa so imele še čas ponovno pregovoriti besedo ali dve z nekdanjimi učiteljicami. Na Dobrovško šolo sem prišla 1967. leta. Vežejo me res lepi spomini. Šola je bila sicer podobna zgradba kot zdaj, ampak veliko je zdaj novosti v tej šoli. Mislim, da sem jih tudi veliko naučila. Radi so črpali znanje. Imela sem tukaj tudi pevski zbor, tako da smo na proslavah nastopali. Učilnice niso bile tako moderno opremljene. Pohištvo je bilo pač primerno tistemu času. Rada se spominjam otroke. Tudi zdaj sem srečala moje učence. Prisrčno smo se objeli in moram vam reči, da mi je bilo kar prijetno, no, pri srcu in pri duši, sploh ko sem stopila z avta in sem se podala tu proti šoli, so me objeljene take občutki, nostalgije. Otroci so bili dosti bolj skromni, prisrčni. Ja, rada sem jih imela. Potem, ko sem šla v šolo v Miklavž, se mi zdi, da je bila kar velika razlika. Rada sem se spominjala teh dobroških učencev, ker so bili res prisrčni, skromni in navezala sem se na Dobrovce, navezala sem se tudi na ljudi, na njihove starše in lepi spomini me vežejo na to šolo. A čeprav je in še tovarišica Milojka prebiva v skoraj sosednji vasi Rogozi, pa so jo kdaj pa kdaj otroci z domačim besediščem znali presenetiti. Kar prvi dan je bil in me je učenka prosila, če lahko gre med odmorom v trgovino, ampak jaz jo nisem razumela, ker mi je rekla, joj, učiteljica, no, tovarišica, sem bila takrat tovarišica, jaz bi morala v Loden si nekaj, jaz sem rekla, zakaj pa moraš v Loden, grem si nekaj kupiti. Pa kaj je Loden, nisem razumela. Ja, bolj so mi povedali, da je to trgovina, ne,
To mi je tako ostalo v spominu, ja, Loden. Ko je ena zapustila Dobroško šolo, je prišla druga, a na 130. obletnici sta bili skupaj. V Dobrovce sem prišla jaz iz Konjic, iz Reč pravzaprav. Zaposlila sem se pa 1972. leta. Prišla sem pa na prosto delovno mesto Milojke, ki je šla v Miklavž. Mi dve smo sicer sošolki in sem potem bila sprejeta tukaj. Poučevala sem skozi četrti razred, 32 let, tako da je kar precej doba, ne. Bilo je lepo, razumeli smo se super. Drugače je bilo, otroci so bili pridni, spoštljivi, delavni predvsem, tako da res smo se dobro razumeli. Zaprtje šole v Dobrovcah v 80-ih letih bi lahko prineslo nepopravljivo škodo. Ko smo naredili novo šolo v Miklavžu, ne, smo se mi preselili v Miklavž, ker so vsi mislili, nova šola, drugače pouk bo potekal, drugače vse starši so bili navdušeni, nova šola, nova šola. Ko so pa videli, da tam ni tako domače, kot je tu, ko otroka spoznaš od zibelke, ne, da ga čisto drugače potem obravnavaš, so si pa želeli, da pridejo nazaj. In zelo, zelo vesela sem, da so šolo lepo porihtali, da so doma tu otroci, ne, ni tisto ločeno, zdaj pa grejo nekam, ne. In kot kaže, vam je kraj Dobrovce, torej ne samo šola, zelo prirasel k srcu, torej tudi svoje življenje in pa družino ste si ustvarili prav tukaj. Ja, zelo, zelo težko pa sem se navadila. Zelo, zelo težko iz Hribovitega, tam v Zreče, pa tam gor, ne, prid sem na ravnino. Zelo, zelo, če ne bi imela tu službe, ne vem, kako bi bilo. Pred leti je v sestavo krajevnega sveta Dobrovce padla odločitev, da se krajevni praznik določi prav na 12. november, ko je prvi zazvonil šolski zvonec in na letošnje praznovanje so bile priprave gotovo drugačne. 130 let šolstva v našem kraju je izreden dosežek, lep mejnik, zelo smo veseli, da se je šolstvo ohranilo v našem kraju. Vse je potekalo v sodelovanju z šolo, malo smo pa prispevali tudi člani krajevne skupnosti Dobrovce. Obisk je bil pa fantastičen. Izredno veseli oziroma tudi osebno sem izredno vesel in ponosen na ta kraj, na to šolo in da želim, da se kraj razvija še v prihodnje, tako sem povedal za 9-letko in tudi s športno dvorane ostalimi stvarmi oziroma objekti, ki spadajo našem kraju in si ga tudi kraj nas zasluži. Ob 130. obletnici šolstva v Dobrovcah pa se ni pogledalo le v preteklost, pač pa tudi novim desetletjem naproti. S predstavitvijo idejnih zasnov bodoče 9-letne osnovne šole na tem mestu. Danes smo slišali, da gre za šolo z izjemno zgodovino, ustanovljena v času Avstro-Ogrske monarhije, ki je dala skozi kraljevino, komunistično državo. Slišali smo tudi okupatorjevo državo, takratno Nemčijo, tukaj in pa sedaj Slovenijo. Res častitljiv jubilej 130 let. Šola je praktično skozi vsa desetletja živela s krajem, kot smo slišali, tudi z društvenim življenjem se povezovala praktično. Ni bilo nobenega dogodka v kraju Dobrovce, Skoke in Dravski dvor brez sodelovanja šole. Izjemno pa se mi tudi zdi to, da so šolo vodili ljudje, ki so bili iz, če lahko rečem, te branže, in osebnostno takšni ljudje, ki so bili za povezovanje z ljudmi, izhajali so iz društev, bili so take profesije, da so znali povezovati šolo in ljudi in to je tisto bogatstvo, ki jo je dajala ta šola. In praktično šola v vsakem kraju, vsakem okolju in vsaki občini daje tisti draž življenju in pa kvaliteto. Jaz sem vesel, da v zadnjih 25 letih, odkar je občina Miklavž izjemno lepo skrbi za to šolo in dala je neko dušo, dala je tudi lepšo podobo, ki jo je skozi zgodovino šola večkrat spreminjala in pa verjamem, da je bo dala v prihodnjih letih še boljšo vsebino in da bo končno ta kraj dobil 9-letko tukaj. Se ne nazadnje, kot sem tudi danes povedal, demografski izzivi naše občine so takšni, da bomo v prihodnjih letih morali razmišljati o tem, da imamo 2 9-letki. Tudi idejni projekti so danes tukaj na ogled. V ta prostor nekako komponirati
takšno povečavo, gotovo da ni tako lahek izziv. Tako je, tako kot se vsaka ideja začne s prostorsko preveritvijo z pripravo idejne zasnove, smo tudi mi enemu priznanemu projektantu dali izdelavo te projektne rešitve, dobili smo jo izjemno lepa, dali smo tudi na ogled občanom. Bistvo šola se bo povezala še z približno preslikavo takšne šole, kot je tukaj, z povezavo skupnega prostora in jaz verjamem, da je ta projektna rešitev taka, na kateri bo temeljila tudi tista končna rešitev. Seveda, če še bodo v prihodnjih letih finance šle na roko, da bo občina imela finančno moč, da se bo situacija nekako v svetu in naši državi normalizirala in še izboljšala, jaz verjamem, da je devetletka realnost v prihodnjih letih. Vedno bo stkana z krajem in vesela sem, ko vidim, da so krajani tako zelo ponosni na svojo šolo.